Poslušam in slišim mešani pevski zbor Cerkvenjak. Kalcova in Kastava. Oto Ari, Franz Gembas, Sabina Kocova, Sveto Košnik, Mirka Lapsinović, Jerica Larković, Franci Zorko, Marjana Zorko, Antonija Zorko, Srbrna Kalasova nastava, Franz Kovar, Sveta Kocova, Zlata Kalasova, Viktor Majko, Časna Kalasova nastava, Franz Kocova, Franz Kuri, Sveta Kuri, naš šesti letni koncert, ki je tokrat imel naslov sicer Bosa pojdiva, pa nismo hodili bosi. Na tej poti, ki smo jo prehodili, so nas spremljali kvartet Solzice, sedba brez benda Slovenije. Tečajnice znakovnega jezika, imeli smo harmonikarja Andreja. Nocojšnji koncert pevskega zbora Kulturnega društva Cerkvenjak za goste je izvenel spet z lepimi melodijami, z lepimi odpetimi pesmimi, ki so nas naše občinstvo, torej v dvorani Kulturnega doma v Cerkvenjaku, rekli, nas niso pustili, bi rekli, brezbrižne, tako da smo z veseljem prisluhnili tem lepim skladbam nocoj, torej nekako že tradicionalni ta koncert našega pevskega zbora pred samim praznovanjem občinskega praznika in verjamem, da bo tudi v prihodnje ta tradicija šla naprej. Čestitati pevkam in pevcem, se pravi mešanega pevskega zbora Kulturnega društva Cerkvenjak, naši pevvodkinji, Anite,
in pa seveda predvsem Marjani Zorko, ki je to danes vse skupaj organizirala na tako velikem nivoju, da si zasluži en globoki priklon. Teda Marjana, hvala. Lahko je bila predsednica kulture te. Recite joj, da bez nje ne stane su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još, i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Zadovoljni smo, ker ste bili del nas. Zagotovo ste nam pomagali zgraditi novo pot, nov delček zemljevida na tej poti in veseli bomo vsakega vašega nadaljnega obiska. Upam pa, da so vaša srca ostala napolnjena z glasbo. Skokica nevesta mlada, skokica nevesta mlada, že mi je dolgo trala. Rajena oba stara, da, rega, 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 kvak, kvak, kvak. Vsi lepo povabljeni v naslednje leto na koncert, ki bo sigurno v podobnem času, vsako leto nekje tu v mesecu maju ali pa mesecu junijo. Seveda pa vabljeni tudi novi člani, članice Pevskega zbora. V jeseni bo priložnost za vpis in čakamo vas.